Kopenski postanek je otok Olip, ful je lepo, ful je tako good vibe, ker vse tako samotno, tako ribiško, diši po ribicah, tako da. Yay. We're having fun, gremo raziskati ozvoček. Should we do it? Samo, ker nobenega ni. Smo sami na toku. Da se ne bo zlomil. Kaj se bo zlomil? Ne, ena bakica ne je hotela ustreliti. Gremo! Kle so vsi čičati in čičke, kako se reče. Prevažajo s takimi, ne vem, golf avtočki, pa ne vem, nekimi električnimi skuterji, kot da smo najbolj bogati državi. To so te upokojeni, tlele olipčani, ki pridejo sem zapravljati pokojnino, ki jim ca. Zakaj se ti nikoli ostrašil? Ti si na tekoče streli, Grega. Dej fujno. Maj. Lepo morje, dobri ljudi. Ne vem, je to raj ali kaj je to? A jebi ga je tudi prleško. To je bilo zdaj čist. Da vas naučim vse, kako se ne ukrem, da daješ nekaj, da se malo nalubrikira. Malo zlideš noter. Potem daš pa vodo, malo preklombaš in oblečeš čim prej. Porino me bolj, pomoč! Kaj? Nočem, da me porine, pomagite. Kdo porine? Mark. A ja? A ti pomagam? Porin noter? Ja, please. Na koncu sem Grega kar oba porin noter, kot da sem tudi svoje dobil za vse one punce, ki ste bili. Oj, ti še Marku pa da pare. Karma. Ni karma. Ja, ja. A ni to ona skupina glasbena karma? Sip on it, take a trip on it. When a girl who can go slow, wind it up all night. Baby, take your time, let me know wagwan. Wagwan, when you tell me wagwan, when the neighbors yell turn down, we keep it going like bum bum bum. Throw it back then rotation, take a wrist and just see some. Ej, Maki, ti imaš pa res, res velike boje. Velike, ne? Boje. Tako je ogromne, ogromne. Prvi overdose od meda. Sir, are you alive or are you dead? Zastupil sem me naprej Tamaranu. We're gonna rape you now, woohoo! Gej! Mi smo zdaj štartali. Ful je jako, kaj imamo toliko placa tlele gor, da se lahko čist razporedimo. Hvala. E, tako dobro, nikaj sploh videl, nisem tako že ene dva tedna, ne vem, kje sploh je. Upam, da je sploh še na naši jahti, tako da nam sedem. Yeah. On me. Yeah. No escaping from my mind, but low key. You know that you one of a kind, wanna show me, baby, baby. The things you feel do with that body, yo. Show up everywhere that I be, yo. All you wanna do is party, yo, I know. Nika, kaj si ujela? Wow, potaplača si ujela. Tole bo pasal na roš telje vzdel, ne? A ja. Kjera vrsta potaplača pa je? A je Slovenca, Hrvat? Tole je zgodovinski moment. Nika že 15 minut lovi ribe, da se ni sicer ujela.
Ampak meni je zelo zanimivo, zato ker še nisem videl moje drage ljubi tribe. Tako da, on tako je ujame, ne? Nema više ribolova. Ma, zdaj je to sup. A, zdaj bomo jela ribo. Upgradal. Ja, kje pa je sup? Pa te bab se je res zmešal, ej. Zdaj šla kar na sup in lovi ribe. Kaj? Odnesel jo bom. Ja, veslej nazaj! Ja, veslej nazaj! No, sponoč so bile scenke, so nam ukradli dingija. Tako da nekdo je očitno prišel sred noči, Jan se je zbudil in je videl, da je nekdo nekaj kle okoli. Sam ni pač vedel, kaj se dogaja in so ba je pač sam prišli, priplavali in sam odpeljali dingi. Pirati. Pirati, tako da ja, paste se piratov. Da jo bi, da ne bom se mučila. Zakaj jo bom ubil, nazaj bom oddal. Ja, če jo boš kot vana. To nima veze. Rekla je glika. Najprej sem dve ribi, pa sem pa te velike začela loviti. Daj, majke ti. Ja, ne lovim več ta mali. Aha, se pravi, se ti odločaš. Kako pa, ja. Je, kako pa to se zberaš? Ne, ne pustim, da mi vzamejo. A na koruzico gor napišeš, hočem, da se ujame velika riba, na ono, kaj hočeš mehno, si pa napisala, da hočem, da se ujame katera koli riba. Ne, ne pustima, ne. Oh. Da bi pojel dol, ne potegnem. Stavali smo, odkrili tako potopljeno ladjo, ki je nasedla na plitvini, že ful staro, že 150 je nasedla, tako da gremo še odbližji pogledat. Mark ima sicer vneta všestka, ampak zdaj malo boljše, zdaj je zdravila. Tvoj ljubezen pomaga. Moja ljubezen pomaga. Ja, skoč, kaj neč ni sploh cel dan že, tako da sem bolj sam. Zato sem boljše. Ful je fajn, joj, kako moja srce, da lahko skosnik raziskuje, da upam, da tako ostane. Hvaležna, hvaležna za tega miška, ki ima tukaj mjuko, ampak v redu. Pa tukaj ima še neki. No, grem jaz zdaj kuhat. Na eno lov. Neki pa je, a ne? Neki pa je, daj to. Pido, zdaj pa bo naresti kosil z tega. Cela delikatesa. Ribarenca na kamaranu. Ribarenca, Jan in Mark. Tukaj. Ko fantje kuhajo. Ja. Pa se je s tem zgodil? Ne vem, dvigujejo se gor. Morske zverine. Če pa bodo punce imele kaj za reč, pa nagrejo same loviti hrano. A ne, koj jih je. Ja, počem to. Koj jih je. Vem ti še luškano vreme. Evo, ulov je spečen. Bravo, fanta, en aplauz za fanta, zdaj že znamo enega. Bravo. Zdaj pa pet palačinke delati. Ja, tako ne. Ne, da. Wifi peče čelapinke. Jo. Kako gre? Super. A veš, ne znam tako obrniti in bolj dam na krožnik, iz krožnika. Damn, pazi UFO v vodi.
kaj to? Otok. Otok čudne oblike. Otok čudne oblike. Ti pa pokaz, sumaki! And the winner is Mark. Destroyer. No greba. Aj, kaj je bila taj borba? Kaj je fora? Klos joj. Kjera šolska ti je dala, aj. Mark, zgledaš kaj na babi, ki si noče sej? Zdaj bom prdno, čakaj, dajmo hurčke. Karjera uspešna, lahko si si kupil katamarane. Aj, sem videl hurčke, ki sem prdno. Sem pobliže, sam najem, če se vidi. Premalo sem prdno, pizda. Dom sem se pa odločil, da greva tle na en hrib, pa je se sam pod neki šumi lahko pride spohni potke, tako da upam, da bova najdla. Tako da greva nekaj sredi. Sem. Ajde, pič. Evo zdaj še kače, men se bo strgal. Ajde še čist malo, babe, no, pet, ajde. Pa nima napolitank, no. Nimi napolitank, no. Pa če nimam, jaz. Pa če mano. Lik razpravljamo. Skaj nika tako poštena, pa jo bo strah ven metat, ven lovit ribe z unim navadnim krnkom, tele zadi se pa furajo, pa vlečejo mreže. Sam pa smo skontali, da itak je pač nika je naravni talent ribolova. Če bi ona imela tako ladjo, več kot polovica po mojem oceanskega življenja bi šlo. Vključno skiti. Nikaj bi sebe povlekla. Vse. Koliko ste žalostni, da moramo iti? Ja, vse je enkrat konc življenja. Kva? Ne joka. Kaj ti lad, kaj ti ne bo se že? Oči pokre, so te boho, pa tako le po je bilo. Nekaj, kjer ko ste ne zra, Mark, nekaj zdevat, pa kako neče si. A, je bilo dober. Več. Šaka, pa. Prvič v life-u so bila dva meseca na morju, pač ne, čist dva meseca, no en teden sicer, ampak september po oktober, tako da ne bi bilo fajn, ker še nikoli sem bil to pozal na morju, ampak je noro. Vreme, voda je pač fenomenalno, tako je bila fajn družba, in pač ena punca je ful mi težila skozi. A jaz? Ja, no zdaj pa pičemo v Ljubljano, v realnost, so pa rekla, da definitivno ne mora biti sam doma. Tako da bo nekaj začela načrtovati. Zdaj stvara tole že odvisno od vseh potovanj, tako da zdi, da pride še kaj jih malo. Tako da ja, spremljite raje še naprej, subscribite se, followite, lajkite, komentirite, lahko tudi hejt napišete, če hočete, če vam to paše. Sam da komentirate. Sam komentirate, tako da we love you. We love you. Bye.